oblast vračam v vaše roke. Odločil sem se, da podam Državnemu zboru Republike Slovenije svojo odstopno izjavo. Po včerajšnjem odstopu premijeja vlade Mira Cerarja je danes predsednik Republike Slovenije sprejel odločitev, da bodo razpisali predčasne volitve, ki naj bi bile okoli 20. maja. Pred tednom dni je stranka SMC potrdila Cerarja za predsednika stranke. Iz lokalnega odbora stranke SMC smo uspeli pred kamero povabiti magistra Rajča, ki je odstop Cerarja komentiral. Imeli smo kongres, smo mu zaupali in mu še vedno zaupamo. Namreč samo se je izkazalo, da v situaciji in okoliščinah, katere so danes, več ni bilo možno delovati konstruktivno in v smeri še izboljšanja stanja v državi. V tem smislu podpiramo odločitev predsednika vlade, da ni mogoče delovati tako in da je boljše, da to funkcijo vrne ljudstvu na vnovični premislek. Dodaja pa še. V ozadju je pravzaprav ena kopica potikanj na vse možne načine. Kot koalicija več ne moremo delovati, preveč je teh potikanj in enostavno je boljše, da se na tak način zaključi. Cerarjeva predhodnica, poslanka Alenka Bratušek, je prevzela vlado z začasnim mandatom in jasno povedala, da je njena naloga varno pripeljati Slovenijo do predčasnih volitev. Poudarila je tudi, da če ne dobi mandata za vodenje stranke, bo odstopila, kar je tudi naredila. Miro Cerar je en teden nazaj v Mariboru dobil mandat za predsednika stranke, pa se je vseeno odločil, da je to pretežka naloga, da bi jo končal. Drugi tir ni razlog za njegov odstop, čeprav ga zdaj navaja. Jaz sem prepričana, da je Nova Ljubljanska banka veliko večji problem v tem trenutku. In če držijo navedbe, ki se slišijo iz Bruslja, da bi ne zahtevali vračilo državne pomoči, se pravi, da Nova Ljubljanska banka vrne 1,5 milijarde evrov v proračun, to pomeni stečaj banke. In mogoče tudi on kakšne takšne podatke ima in je mislil, da bo s tem svojo odgovornost opravil. Ne glede na možne prave razloge za njegov odstop, pa mariborski poslanec Levice Franc Terček opominja na prihod Cerarja v mariborski konec že skoraj pri njegovem zaključku mandata. Od obljube po prenosu sedeža holdinga Slovenskih elektrarn v Maribor ni bilo nič. Še več, sprememba energetskega zakona je celo predvidevala, da naj bi se iz občin vzelo 12 milijonov evrov, konkretno Mariboru pa slab milijon. Očitajo pa mu tudi. Vlada Alenko Bratušek sprejme zakon o pomoči mariborski regiji, ta vlada se vede, kot da ta zakon ne obstaja. Četrta zgodba pred kratkim, kot dobesedno, pa lahko odkrito rečem, nategnejo poslanca, ker od mariborske sem bil edino v opoziciji, drugi so bili vsi v koaliciji, poslanca Preloga, ki se je še največ trudil za Maribor z noveliranjem EZ-a na tak način, da se še dodatno jemlje denar občinam ob Dravi. Gospodarstveniki in podjetniki pravijo, da večjega vpliva zaradi odstopa Cerarja ne pričakujajo, Bratuškova pa dodaja. Vodenje vlade je prevzel v zelo dobri gospodarski kondiciji. 3% gospodarska rast je bila takrat v državi. Tako da s krizo oziroma reševanjem krize Cerar in nova vlada nista imela nič. In zdaj včeraj se mu je v prah sesul pravzaprav še edini projekt, ki ga je imel na mizi, to je politična stabilnost. Po mnenju večine političnih strank, predčasne volitve ne bodo generalno vplivale na volitve in pripravljenost strank. Predčasne volitve podpira tudi lista Marjana Šarca. Mi se od decembra pripravljamo na volitve. Če bodo volitve kakšen teden prej, bomo veseli, ker dolge kampanje si nihče ne želi. Kdo bo z veseljem in resnično odgovornostjo prevzel stanje države, v kateri smo, pa Bratuškova dodaja? Državo v roke drugemu prepušča v situaciji z veliko problemi, kaos v zdravstvu, kaos v javnem sektorju, problem z arbitražo, problem z Novo Ljubljansko banko in čisto na koncu še problem z drugim tirom. Tako da glede na gospodarski cikel bi moral državo pustiti v veliko boljši situaciji, kot jo pušča. Morda je najbolje odstop premijeja Mira Cerarja opisal ustavni pravnik in filozof, izredni profesor dr. Andraž Teršek, ki je v pismu za javnost zapisal. Si je mogoče zamisliti večjo narcisoidno megalomanstvo posameznika, kot je odstop premijeja, ki za ta akt jezno navede odločitev sodišč, ki terja spoštovanje pravil igre, v in za demokracijo, vladavino prava in enakost orožij v političnih soočenjih? Težko.